Živijo, dobrodošli v podcastu Raztezanja, kjer z Gorazdom raztezava najne možgane in se pogovarjava o izboljšanju izkušnje strank. Danes Gorazd bo govorila o trendih za 2025, ker zdaj je že 2025, tako da jaz sem nama pripravil en kozarček penine. Super za vse te, ki poslušajo. Srečnega pa zdravega, ja, pa se upravičujejo za ta ASMR moment, ko bo midva nazdravila in si prvošla en požirk. Kaj praviš na moj izbor? Odličen izbor, Andrej, odličen izbor. Ker malo se mi zarosile oči za vas 2024, ki se je zgodil. Zdaj smo pa že kar 2025. Ja, no sej, preden greva čisto na tele trende, jaz bi sam povabil naše poslušalce in gledalce, da če ima kakršnokoli vprašanje, da obiščete frodix.com/vprašaj in nama tam postavite kakšno vprašanje, pošljete kakšen komentar. Mogoče tudi to, zdaj smo imela par epizod, ko smo imela goste, a vam pašajo te epizode, a bi radi kako drugače, a vam pašajo te, ko sva sama. Tak feedback naj jo zanima. Pol pa ja, trendi za 2025, zdaj ne vem za tebe, ampak že več kot en mesec jaz dobivam vsaj 2 newslettera na teden, ki govorita o tem, trendi za 2025, moramo se pripraviti na 2025, ker je pač to trendi, ne, torej moramo marketing, če ne drugega, mora delati nekaj za 2025, oziroma vedno iščemo momente, na kaj se bomo ozirali. Pa zdaj čisto preden greva na to, kaj sva v teh newsletterih pa v poročilih prebrala, pa probala malo povzeti. Se mi zdi, da veliko teh trendov je govoril o tem, kako bojo stvari še vedno enake. Torej, veliko stvari, tudi verjetno kakšna, ko jo bova povedala, je bila že lani, pa predlani, pa predlani napovedana kot trend. S čimer se to je nič narobe, ker v resnici stvari rastejo, se spreminjajo, ene se pa tudi pač ostajajo iste. No, to je, Bezos enkrat rekel, ampak Amazon reče, ne, torej, kaj oni vejo, da morajo ves čas optimizirati, ja to, da bojo izdelke hitro dostavili, pa da bojo zamenjave enostavne, ker njihovi kupci ali pa mi kot kupci nikoli ne bomo želeli si počasnejše dostave. Ja, jaz sem sicer pripravljen mogoče v kakšni trgovini dati kljukico, sprejmem počasnejšo dostavo, zato da bo bolj eko ali pa kaj podobnega, ampak ni pa, da si želim počasnejše dostave. Ne? Mi se mi zdi, da ta udobje, convenience, da tega si pač potrošniki želimo vedno več. A ne? In tudi prišla bova do tega, da bo mogoče z AI-om še več tega možno narediti in dodati. Zdaj probala sva te trende mečkam pokategorizirati, da ne bova skakala sem pa tja. Pa bi mogoče štartala z največjim trendom, ki ga vsi omenjajo, to so AI agenti. Ja, sej po mojem, zdaj kaj so AI agenti, ne rabva več razlagati, ampak mogoče pred AI agenti, veš, kjera star se pa spremeni vsak let? Daj. Kjera barva je aktualna? Veš, kjera je za 2025? Videl sem jo, ampak pozabil. Ena ta karjava. Moka mus se imenuje. Tako da zdaj veš. Okay. Pomirajoča barva za 2025. Tako da, gremo nazaj iz teh barv v agente. Zdaj, če na hitro rečeva, da agente poznamo oziroma se vrnete na kakšno epizodo nazaj, kjer sva razlagala, kaj točno so agenti oziroma definiciji tako mnogo, je to res nek trend, kot si rekel, oziroma Steven Van Bellingham, en tak avtor, ki vsakič napoveduje malo neke trende, pa enkrat je bil cel gost pri Frodexu, že dolg nazaj v CX, ne? V grupi CX Slovenija. Ja, v tej bil. No, on je rekel, da se premikamo v nekakvo dobo agentic AI, kar bi pomenilo, da bomo veliko nekih procesov, bodo podjetja začela dajati AI, se pravi, pa ne umetna inteligenca v smislu teh prediktivnih modelov, kar je bilo že prej, ampak tukaj res bolj govorimo o tem podprtimi z velikimi jezikovnimi modeli oziroma z LLM-i in ta del ne bi bil res tista zadeva, ki ne bi se zdaj začela, jaz bi rekel, zelo uporabljati. Tako realno bi pa rekel, da bojo podjetja prve MVP-je naredile, vstopile v to, zdaj bo v bordih, bo tudi kar naenkrat rekli, mi tudi to rabimo imeti, veš, bo neka ekipa se setapirala, bo nek budžet za to namenjen, dajmo nekaj probati na nekem majhnem vzorcu. Iz tega, danes smo se pogovarjali po chatbotu oziroma po ChatGPT-ju, pa smo nekaj za našo firmo naredili, dajmo to probati uporabiti v nekem procesu. Ja, se mi tudi to že opažamo pri povpraševanjih, ki jih recimo v zadnjih
v zadnjem mesecu pa pol smo jih več dobili kot prej, v 6 mesecih prej, recimo. Ne. Ja, je tako nek da ja, se hype tudi zdaj, ne. na višjem nivoju stvari dogajajo. Kar je super, pa se mi zdi, driver dosti bo to v smislu, vemo, da je lansko leto OpenAI zaključil z 12 dnevi releaseov, ki so jih pač dodajali neke stvari in se dejansko videli veliko nekih stvari, se zdaj bo trajalo nekaj časa, da so to sprobali, uporabljali pa tako. Ampak tako, vidi se, da dejansko se zelo stvari hitro lahko razvijajo, če se želijo v tem delu, v smislu, kaj lahko vse narediš. Pa na drugi strani to, kar si tudi že enkrat pač omenil, zdaj smo se o Web Summitu tudi pogovarjali, LLM modeli ali pa strošek uporabe tega se bo vedno bolj nižal, pa vsi bodo postali nekako, bi jaz rekel, podobno dobri z outputi, se pravi, zdaj so še neke razlike, pa bomo pa verjetno prišli na nek nivo, ker bomo rekli, ok, mogoče tudi tega cenejšega vzamem, pa mi je ok, lahko ga tudi mogoče on-prem izpostavim enega, kaj je kakšen open source. In pol naenkrat bo to strošek, jaz bi rekel, na ravni nekega SMS-a, ki ga danes pošleš v omni channel komunikaciji in to pa rečeš, ok, to pa bi sprobal, bi vključil in se mi zdi, se bo tukaj začel. Tako da mislim, da poleg tega trenda je tudi, da se bo iz tega ven izoblikoval nek trend, da se bojo ljudje tega želeli priučiti, se pravi nekaj izobraževanja na tem, a ne vse to pa je za sabo potegne. Če rabimo zdaj ta kader, ki to zna, moramo jih pač tudi nekako izobraziti, moramo izkušnje podeliti, ker je to nek tak nov področje. No. Tako da verjetno bo veliko tudi ene prazne slame se ustvarjali, ampak jaz mislim, da to leto je tak, ki se bo pa izkristalizirali, kaj je dejansko res. Zdaj je tudi ogromen platform za to buildati, se mi zdi, da to se zna proti konc leta, pa začeti malo konsolidirati oziroma se vedeti, kaj je enterprise, kaj je mid, kaj je tako, kot je bil recimo pri email marketingu, pri tem jih je bilo veliko, pa se pa mogoče to malo bolj konsolidirati. Ja, jaz mislim, da bo dlje trajalo, ampak dajva videti. Se mi zdi, da to, kar si povedal, da bo uporaba large language modelov postala cenejša, da je dosti ključno za uspešen razvoj AI agentov, ker tudi že zdaj vidimo, če mi delamo samo nek osnoven output, torej preko nekega promptinga, to ni mislim, strošek ni problema. Ne? Čim delamo ali preko RAG procesa, torej da pridobimo neke podatke iz knowledge base ali pa da še AI učimo, da koristi neka orodja, neke tule, pa ta strošek kar poskoči, zaradi tega, ker pač je toliko več izmenjave tokenov na large language modelu. In to je pa kar pomembno, da se znižajo stroški. Drugo je pa, da to sem najdel v enem reportu, ne, torej na zero shot promptingu, torej kjer ti pač napišeš prompt in dobiš ven odgovor, je bil recimo GPT 3.5 je imel točnost 48%, medtem potem, ko je GPT 4 vam prišel, ga je povozil 67%, ampak kar se je pa zgodil, da ko si, če GPT 3.5 in GPT 4 vključaš v agent workflow, torej v proces, ki ga upravlja agent, je pa ta razlika ful majhna in torej GPT 3.5 dosega 95% uspešnosti v primerjavi z GPT 4, torej je razlika res samo 5%, kar pomeni, da v bistvu ta workflowi agentov dejansko ne zahtevajo več toliko močnega large language modela. Ne. Ampak to je bil 3.5 natreniran? Ne, torej pač samo uporabljen v flow s tvojimi podatki tako. In v tem delu. Kar je pa druga stvar, da kaže se trend v to, tudi GPT-01 je nekaj v to smer, torej da bojo postali namenski, da bomo dobili namenske LLM-e za uporabo v agentih, kar se mi zdi, da kažejo trendi na to. Zdaj bo to res letos, bomo videli, ampak predstavljam si, da kakšne stvari se bojo zgodile, ki bojo še boljši v uporabi toolov, še boljši sam v tistih stvarih, ki jih potrebujejo. Mogoče bojo pa zaradi tega nekoliko manjši, pa cenejši modeli. En dober case se mi zdel v teh 12 dnevih, je bil za developerje sicer prepoznavanje dokumentov. A se mi zdi, to je nek proces, ki recimo v nekem računovodstvu ti dobiš toliko in toliko nekih dokumentacije, vsega tega, moraš saj imaš neke OCR, skenerje in vse te stvari, ampak dejansko danes bi lahko tudi manjša podjetja ali pa recimo prostore za razvoj, čisto mogoče nove SaaS rešitve ali pa opustitev nekih klasičnih dragih postopkov, s tem, da ti AI mogoče ta del nadomesti,
že zloži podatke, zna tudi kaj več o tem računu povedati in se mi zdi tako, no, ena zanimiva poraba. Se mi zdi, da AI agent, če je don zelo tekstoven, a ne to, ko so reka, daš nek tekst, dobiš nek tekst, se mi zdi, da bojo prvi neki poskusi v ta multimodalnost. Veš, mogoče voice niti ne še toliko pri nas, ker je pa specifiki, ampak veš, če je pa neka slika, da ti slikaš, ne vem, svoj Boschov aparat, pa imaš nekaj recimo to, pa bi on že mogoče po sliki vedel, za katerega gre, pa zraven še, ne vem, slikaš tisto serijsko številko, pa ne rabiš več tipkati v unem ta velikem formularju, vse stvari jih iskati, kje so, in v bistvu bi lahko to rešil brez agenta mogoče neko stvar, ali pa celo hitrej prišel do une pomočine in do rezervnega dela, ne vem, če rabiš. Ja, tega sem tudi veliko videl, torej, da bojo v bistvu agenti res začeli vključevati slike in tudi videe, pa v videih bova sigurno še polkaj naprej govorila. In še eno trendov, ki se mi zdel zanimiv pa pomemben, pa sva ga v bistvu že omenjala tam v Web Summit epizodi, je to, da bo več podjetij ugotovil, da AI ni samo za customer experience ali pa za tist, ki ga bomo direktno dali v službo naše stranke, ampak da bo to postala orodja za zaposlene, za optimizacijo procesov, za optimizacijo dela, ker se mi zdi, da tukaj še manjka nekaj tega razmisleka. No. Mi je edina stvar, ki so zdaj povedala malo, da se vse to cenili, je stvar, ki se ni trend, ampak se pa zna kaj preoblikovati, je pač cenovna politika, konc konca ali pa poslovni model teh, ki ponujajo v bistvu in OpenAI in Anthropica in vsega, ker če se bo cenila stvar, veš, arhitektura zadnji veliko stane, ne? Vemo, da AI delu je arhitektura trenutno pač stvari, ki jih rabiš serveri zelo potratno, se pravi, boš mogel nekje druge dobivati, lahko imaš subscription, ne? Zna se pa zgoditi, da jo začeli monetizirati neke te stvari. Ti se mi zdi, bo tudi se videl, kako so to vplivali in kakšen vpliv bo imel na celoten proces, ne? Ker ne želiš si imeti enterprise ali pa poslovne aplikacije, kjer si lahko podvržen nekim, veš, manipulacijam strani neke oglaševanja. Sprav boš mogel imeti ločeno nekaj za end userja, ki mogoče plačuje z reklamami, drugi boš pa ti subscriptionom plačeval bolj čisti AI model. Veš, tako se mi zdi, to je neka stvar, mogoče bolj filozofska, ampak zna se spremeniti, ker enkrat ne boš subscriptione več vsega pokrivane. Mislim, plus platforme bojo tukaj verjetno še nekaj svojega naredila, torej te aplikacije, ki gradijo na OpenAI tehnologijah ali pa na large language modelih. Tudi tam smo zdaj se zaračunava dosti na porabo, se mi zdi, da tukaj bo trend v to, da se bo zaračunavali na neke outcome. Sploh mogoče, dokler smo še v tem, da odgovori niso 100%, a ne? In da bo bolj fair, ne vem, tako kot ima Intercom, ki reče, če naš agent prevzame chat, pa ga uspe razrešiti tiket, potem ti to zaračunamo, sicer je pa nimaš stroška s tem. Ne? Ja, to je zelo zanimiv pristop. Ok, zdaj sva že počasno šla na podporo stranka, mogoče kar na to preskočva, pa greva na to temo, ker je tudi veliko je AI-ja tukaj noter. Ne? Mislim, zdi se mi, da tudi mi v Frodexu imamo največ izkušenj v tem delu. Dejansko že v 2024, že v 2023 so začeli neke stvari, tudi projekti in tudi v produkcijo zadeve, kjer je v bistvu AI pomagal agentom. In tukaj res vidimo, da to je nekaj, kar bi podjetja relativno hitro lahko začela uporabljati, predvsem, če se zavedamo tega, da kategoriziraš vprašanja. Ne? Se pravi, da si mogoče tudi z AI-om pomagaš to kategorizirati in da veš, te v knowledge base imam, lahko jih sam naredim self-service, saj zraven poveš, da je to nek robot, mu daš ime, odgovoril, ljudje se mi zdi, da so ratali zelo do tega dovzetni, če je dober odgovor, pa ne dovzetni se, če je kar nekaj, ne? Moraš to seveda ocenjevati, moraš videti, kje si, ampak sem par teh primerov, tudi v Sloveniji, ki sem se s temi pogovarjal, ki so recimo kakšne stvari dali, so dejansko vsi rekli, da dosegajo na neke te kategorije, ki so sicer zelo porabniki časa v podpori, dosegajo zelo CSAT score oziroma pač ocene zadovoljstva uporabnikov zelo identične, če ne, če so kje malo večje. In to ti je po mojem prvi cilj, da to narediš. Ne vem, jaz mislim, da to je največji trend, da se pač lotaš, pa rečeš, 70% mojih vprašanj, lahko temu zaupam in začneš mogoče na tem delu še podjetje to upeljevati. Tako, bolj je enostavno, res ima nek impact, tako se mi zdi, to bi bilo kar en tak
trend, ki se iz 2024 spelje v 2025. No. No, se jaz tle v podpori, ta trend, ki se tudi pelje iz 2024 ali pa še izprej v 2025, se mi zdi to, da se bo še pojačalo to zavedanje, da podpora strankam pa zadovoljstvo strank ni samo eno dele, ki se s tem ukvarja, ampak da je to v bistvu, če hočeš graditi neke dolgoročne, avtentične odnose z svojimi strankami, da to mora biti, ne vem, rečemo temu, filozofija podjetja, kjer morajo vsi se s tem ukvarjati. Ne? Jasno, največji delež tega prevzame podpora, ampak morajo imeti to funkcijo, mislim, mora biti zelo pomemben ta del tudi v prodajnem procesu, pa marketinškem procesu, ker to je tisto, kar gradi pol neko lojalnost. Ne? Se mi zdi, da je pomembno ravno zaradi tega, ker podjetja nimajo tega, mogoče to imajo na papirju, nimajo pa tega urejenega procesno, torej, da se s tem niso zares še ukvarjali, pa bi mogoče bil čas, da se. Se pravi, pa so rekla, number one trend, AI agenti in general, za zelo velik področji, verjetno pa najbolj aplikativni, takoj uporabni ali pa že zdaj veliko na voljo pa v podpori strankam, tako kot en ključen proces, ki mogoče začneš. Sigurno, torej, prej sva rekla, da veliko podjetij bo zdaj si želel stopati v AI agente, ali pa nasplošno tudi v neke AI procese. Ja, v podpori je to najlažje začeti, ker imaš tam verjetno že največ tudi pripravljene strukturirane vsebine, ki jo samo daš AI-ju na voljo. Povsod druge, torej tudi tam, kjer se mi lotevamo projektov, to vidimo, da v bistvu da je treba še zelo velik korak narediti na tem, da se pripravi vsebina, na kateri teče AI, ali pa da se pripravi neki web servisi ali pa podobne stvari, če bi hotel, da uporablja neka orodja. Ok, zdaj naslednje področje bi šla pa na marketing, tega ima tudi kar nekaj, se mi zdi. Ja, itak ima AI tudi v marketingu veliko vpliv. Predvsem se mi zdi pa ena zadeva se zdaj že 2 leti vleče, je ta omnichannel ali pa omnikanalno komuniciranje. Se mi zdi, to se bo nadaljevalo tudi v 2025, tako je saj po vseh trendih, ki je to napisano, to je stvar, katera bo. Hkrati s tem seveda z roko v roki gre vedno personalizacija, ki bo še bolj poglobljena, kjer bo AI lahko še bolj stvari delal. In zdaj se mi zanimiv ta del, recimo dinamične vsebine, ki jo bo AI lahko generiral. Se pravi, da če si zdaj predstavljamo neko kampanjo, že pri sami flowu kampanje ali pa pri segmentaciji ti bo AI mogoče pomagal razumeti še dodatne segmente, ki jih ti pravzaprav nisi predvidel. To se mi zdi ena zelo uporabna zadeva. Pol ti bo znal pomagati, kakšen flow zdaj narediti. In pol v flowu, če rečemo, ok, to postaviš v enem izmed marketing automation ali pa platform za engagement, ti pol pomaga, mogoče še delaš en modul, tako kot zdaj rečemo, priporočeni izdelki, pa bi ti lahko del v bistvu tega, kar je mogoče se reka zdaj teži, kar v bistvu ustvariš, del contenta on the fly, v smislu, ti si enkrat na samplu, že nisem Dalan predstavljal. Ja, mislim, že 2023. 2023, ta abandoned card, ki se prilagaja glede na to, kaj je v preteklosti uporabnik s tabo delal, s kjere države je to. In se mi zdi, zdaj smo zelo blizu tega, da bi lahko prvi, ne vem, nekdo tudi to uporabil. V neke take kampanje, veš, kad ne grejo sicer na 200,000 kontaktov, ampak na te manjše, trigger-based, ki se zgodijo. In jaz mislim, da vsaj to, kar je po trendih, ali pa kad to delajo že v Ameriki, več v zahodni del, tam dobivajo ful dobre rezultate, konverzije, tako tudi krat 2 v enih procesih, kar je pa logično, veš, ti se dejansko približaš 1 na 1 uporabnika in vemo, da LLM-i tukaj, če so naprav natrenirani na naših podatkih, znajo res dobro izoblikovati neko vsebino. Tako da ne vem, pol imaš tudi ta del... Mogoče samo to, ja, to smo torej že 1 let pa pol nazaj, ali pa, ja, rečemo, malo več kot 1 let nazaj, razvili nek prototip, ki potem sicer nikamor ni šel. Deloma zaradi tega, ker, ja, tudi če imaš, ne vem, v neki zapuščeni košarici 500 štartov na mesec, je to bil nek strošek, ki bi težko pokril, da res bi mogel narediti
dvakratnik rezultata. Vmes so se stroški znižali, še vedno je pa zahtevali nek upfront investment, ker to zaenkrat še ni v orodjih na voljo. Torej, tako je. Tudi, ne vem, v HubSpotu so veliko govorili, HubSpot še ni, torej zna zgenerirati tekst za mail, nimaš pa dinamičnega placeholderja še, kjer bi rekel, to je prompt, kjer uporabiš spremenljivko uporabnika in da se zgenerira ta vsebina v trenutku pošiljanja. In dokler tega ne bojo imele platforme, se bojo to šli v bistvu te early adopteri, ko so pripravljeni, pa to zdaj ni spet tak cost, ampak je neka dodatna komplikacija in bojo verjetno tisti, ki bojo poželjeli to največje sodove ravno zaradi tega, ker bojo nekako drugačni, ker tudi trendi ravno to pravijo, da v bistvu uporabniki ali pa raziskave to kažejo, da uporabniki si želimo več personalizacije, ampak ne samo te standardnih personaliziranih produktov glede na to, kaj smo klikali prej, ampak na ta način, da jaz si želim personalizacije, da bi brand vedel, kdo sem jaz, kaj je meni pomembno, ne samo kaj za sortimana mi pripada. Ja, en trend, ravno to se malo navezuje, tudi ta v bistvu AI user data enrichment, se mi zdi, da tukaj je neka možnost, ki lahko ti v bistvu na podlagi delčka podatkov predvidiš neke obnašanja, vedenja userja. Se mi zdi, da to bo neka zadeva, ki bi bila za testirati, eni jo malo menjajo, mogoče na različne načine sicer, ampak to se mi zdi tako, jaz sem jo pač nekako tako videl, pa se mi zdi zelo pomembna, ker ravno to, poznati posameznika, ti ga lahko ful stvari vprašaš, sam ljudje ne radi, ker odgovarjajo vse stvari, sej eni bolj, eni manj, če pa lahko iz del vzorca ti predvidiš nekaj, kako bi se drug obnašal, imaš tudi nek vzvod ali pa nek način, kako to preverjaš in pa tudi to potrdiš, se mi zdi pa to neka taka pametna uporaba. In tudi, ne vem, Google je rekel, da je 2025 doba smart marketinga. Da boš, ne vem, bolj znal vire uporabiti, CS vire, tudi si mislim, da je to AI, konc koncev denar za kampanje, znal boš ta prave kampanje, boš delati, se pravi, greš bolj v ta data-driven, ker že mi že nekaj časa govorimo, ampak mogoče bo zdaj postalo to še boljšno, bolj uporabno. Recimo z enim mini delčkom te predikcije smo se mi igrali na orodju Instant Feedback, kjer smo torej želeli na osnovi nekaj ocen, ki jih dobimo, prepoznati tipe uporabnikov in potem prediktirati za ostalih, ne vem, 97% uporabnikov, ki niso bili pripravljeni na neko NPS anketo odgovoriti, koliko bi oni odgovorili. Tam smo potem tudi v nekem trenutku smo rekli, imamo dosti velik vzorec, da predikcijo delamo, pa vsi, ki so kasneje še odgovorili, so bili ravno zato uporabljeni, da smo lahko potrjevali to našo oceno ali pa ne. Zdaj, tam je bilo tako, da v bistvu na skali od 1 do 10 ni šlo na eno natančno določati, ampak definirati promotor, demotor, če smo imeli v bistvu celo komunikacijo, ki je vplivala na oceno, smo zelo natančno določali in tudi tako, rečemo na 3 ocen, plus minus 1 oceno natančno, smo kar zadeli. Se mi pa zdi, da je tle, kot si rekel, potencial tudi še za kaj več. Torej, da spet zbiraš podatke o interesih ali o čem podobnem, pa to potem spet uporabljaš kot nek vir za predikcijo interesov in posledično tudi obnašanja nekih drugih, zna biti to zanimiva stvar. Se mi zdi, da je to sicer Meta pa Google že delajo, ampak kar se zdaj spreminja je, da imaš ti pravzaprav s tem možnost to delati na first party data, dejansko par sebe. Izziv, itak, Meta pa Google to že delata, ampak tudi po moje delata kar z machine learningom, ker imata dost velik vzor, da to počneta. Seveda, itak. Kar si z large language modeli lahko stestiramo, če funkcionira je to, ali lahko to naredimo potem, ko dobimo 20 odgovorov, ali pa rečemo 10 odgovorov v vsakem od 1 do 3, pa od 3 do 6, pa od 6 do 10 recimo v nekih klasih. Cool. Malo sem naredil še en ta pregled, sem se sposodil tudi ene stanovske kolegice, malo teh trendov na marketingu na splošno. Se mi zdi, mi da greva doskrat ta tehničen del, pa še marketing je ta kreativni del, pa performance. Preden greva v tega, jaz bi mogoče pa še 2 v ta tehničen del dodal noter.
Eno se mi zdi, da bo pomemben rato, tudi orodja že na to kažejo, to, da bomo mogli optimizirati na AI-powered search. Ne? Torej, ChatGPT search je zdaj v brezplačni različici tudi na voljo, Perplexity je že dolg, Google ima že dolg to. In torej tudi vse orodja so začela dodajati, kje si ti, glede na search rezulte AI orodji. To se mi zdi, da se bo s tem potrebno pa začeti ukvarjati. Ne? Spet na začetku bo to ful težko, ker so neke ideje, kako ne bi se to testirali. Je pa pač res od prompta do prompta toliko drugače, da se bo se v ta del mogel še ful razviti, pa ugotoviti, kaj je relevantno. Ne? Ker tudi obnašanje na searchu, če ga delaš z AI-om, je drugačno. Druga stvar pa bi samo mogoče to dodal, kaj je spet nekaj, kar se že vleče, ampak za vse to podpreti, kar sva zdaj govorila, pa verjetno kar še bova, skozi bolj je pomembno, da imamo ali pa da podjetja razmišljajo o neke vrste CDP-ju, torej Customer Data Platformi, zaradi tega, ker vse te podatke je treba nekam shranjevati, nekaj treba imeti strukturirane, zaradi tega, da jih lahko potem uporabiš in dejansko nudiš neko to hiperpersonalizacijo, ker če nimaš podatkov na enem mestu, te puzzle zlagati skupaj je nemogoče. No? Super, a misliš, da bo tudi cena CDP-ov, ne vem, začela se spreminjati? Ker vemo, da je to za investicijo, ker se ti veliko prenese. No, sej mogoče čist za tako raven podjetij pa zrelosti, ko jo imamo tukaj večinoma, torej CDP ful smiselen tam, kjer imaš 60 plus sistemov, ki jih povezuješ, tam tudi potem tisto investicijo upravičuje, ampak sej tudi rečemo zelo kvaliteten CRM, ki ima možnost, ne vem, zbiranja transakcijskih podatkov, pa event-based podatkov, nam lahko služi kot CDP, ampak sam to, da mi razmišljamo o teh podatkih, pa da jih dajemo na eno mesto. Ne? Kar je jasno prednost CDP-ja je tudi, da jih potem tudi da na voljo res vsem rešitvam, tukaj potem odvisno od CRM-a, so si malo različni glede tega, so pa zelo dobri za zbiranje, pa pol za neko obdelavo znotraj CRM-ja, zdaj to za neko aktivacijo nekih taskov automatično pošiljanja komunikacije, ali pa marketing automatični, če drugo verzijo uporabimo, so pa včasih slabi za pridobivanje teh podatkov iz tretjih orodij, CDP imajo jasno to prednost, ampak ker govorijo o marketingu, se mi zdi, da tudi če znotraj vašega CRM-ja gradite neko data platformo in da je cilj zpravljati vse podatke o stranki na eno mesto, da je že to veliko. Super. Ok, če zdaj sam malo na hitro res povzamem te marketinške trende, da nam zdaj tako neaktualna še v tem delu. Zdaj prihaja ta AI-powered design, kar to pomeni, da se v neke kreative vedno več uporablja tudi AI-ja, v smislu, da ali delo glasa naredi kreative, ali ne vem, celoten ga naredi. Se pravi, te zadeve so take, da se začele tudi malo uporabljati, so predvsem pri tistih, ki so malo bolj drzne narave. Imamo tudi neki caseov, kjer je bil brezvezna uporaba AI, pač v lanskem letu se je veliko okolje oglasov govoril, ki je pač uporabila AI sam kot showcase, mi smo to uporabili, ni pa nobene dodane vrednosti. Je pa recimo, ne vem, bil tudi en primer pa ene dobre uporabe AI-ja, v smislu v videih, kjer so pravzaprav mnenja otrok spremenili tako, da so jim pravzaprav dali pač video zadnji, da so v bistvu to kot otroci generirani z AI-jem govorili, kar bistveno doda težo sporočilu in so se pa tudi, ne vem, pravi otroci, recimo, ki je bilo za njih ta nasilje medvrstniško, je bilo kampanja in so se tudi recimo potem ostali otroci tudi javili in povedali svojo zgodbo in tako. Se mi zdi tak zanimiva uporaba AI-ja. Ja, če neko izjavo so nagradili z video in impact je bil zaradi tega večji. Tako, ja, ker tisti tekst je še vedno gre hitreje mimo ljudi. Pol je pa recimo tako, čista dizajnersko je recimo kaos v 2025, kaos v podobi, se pravi, ne več tista, da je dosti nekega kaosa na kreativah, v oglasih. To iz tega Jaguarja izhajamo. No, o tem nisem toliko. Okay, ja, ampak ja, kaos kot v smislu, veš, različne oblike na oglasih, ki konc koncev pa še vsem dajo neko smiselno celoto, ampak tako bi rekel, da so bolj kaotične kot pa veš,
Torej, da gremo ven iz tega minimalizma, ali to misliš? Ja, mogoče bolj to, no, pa ne gremo v oglase. Ne vem, če si videl, imel je tu še en tak super oglas, ni pa no, to so predvsem za outdoor oglase, kjer so imeli v bistvu kot rešetko narejen, gor pa v bistvu čevapčič. Tako zelo, goče ne, malo drugače. Pa nostalgija se vrača. Zdaj veliko brandov, in tudi avtomobilisti so začeli reinkarnirati neke svoje stare modele. Jaz si želim to novo katrco. Si želiš novega? Ak si tudi bitla takrat, kaj je novo prišel. Ja. Čeprav ga danes ne bi več imel. Drugi čas. Mislim, veš, je neka nostalgija, tako da na ta del se doda, hkrati pa neka, predvsem pri vsej globalizaciji z uporabo AI in tudi, ne vem, recimo podatkov, neka lokalizacija na kreativah, se praviš ta del, da si bliže, da si ljudem. To se pač tudi dost, zdaj bo začel ne bi več uporabljati. Avtentičnost s tem pride ven. Sicer je Steven Van Bellingen rekel, da je ta mal precenjena, v bistvu ta avtentičnost, ampak mislim, da še vsem kot brand, če vse ostalo orodje boš imel na voljo, je fino, da si avtentičen neki svoje zgodbi, zakaj so pravzaprav ljudje s tabo, tako. Pa tudi tle, prav avtentičnosti se mi zdi, da sva govorila tako enkrat, ravno o tem, ne, torej, da ljudje ali pa že manj zaupamo influencerjem, da se pa dviga zaupanje, recimo, če en zaposleni naredi video o nečemu, naprimer, ko pakira paket. Employee generated content. Tako, da ful dviguje zaupanje, ampak to ravno zaradi tega, ker je avtentično, a ne? To je res, to se strinjam tako. Do nekaj časa bo avtentično, pol bojo brendi začeli to drivati in izkoriščati in pol bo tudi to zgubil pomen. Ja, dobro, to je sicer res, ampak veš, na koncu imaš enega TikTok influencer, recimo TikTok je tudi v trendu, ne, da te short videi pa itak. In zdaj ustvarjalcev, vsaj v Sloveniji pa v regiji ni zelo veliko dobrih, a ne? In zdaj, če ti daš tem, pol niti ne veš, za kjer brand pravzaprav, a veš, ker so podobne neke fore, mogoče ti na hitro ne ločeš. Zdaj, če pa imaš zaposlene, pol pa saj ne vem, so v tvojem, ne vem, mrču oblečeni, ali, a veš, nimajo mogoče teh skillsov, ko ni vsak vse malo drugačen. Tako da ta del se mi zdi cool, no, zadnji del od tega marketinga, ki se po zadnjih letih dosti pojavlja, ni zdaj to sam za letos, je pa pač povečuje se iskanje po neumnih telefonih ali pa dumb phones. Marketo s tem trendom samo omejitve uporabe bolj social media kot mobile, se pravi mobile želiš klicati pa to, ampak mogoče malo ta samo omejitev uporabe, se pravi ta gibanja, da ljudje rečejo, zdaj bom pa šel dol iz social media, vedno več jih je in pač je to nek trend. Zdaj ne moramo govoriti o mainstreamu, ampak se pa določeni ljudje zavedajo in tudi otrokom dajo te neumne telefone ali Nokia, pa to so pač vsem povezani, dosegljivi, nimajo pa vsega tega. Sicer tukaj je vedno ta balance, ne. Če res uporabljaš telefon ali pa pametno napravo za to, za delo in to ti veliko stvari odtehta, na drugi strani, če bi jo res uporabljal sam za mogoče določen tip vsebine, pa res o tem razmišljaš, da je mogoče kaj drugega boljše. Ja, zelo bi bil presenečen, če se bo ta trend porastel. Zdi se, da družba, vsaj mainstream, tako kot si rekel, gre vse v drugo smer, ampak podpiram. No. Ok, zdaj zadnjo kategorijo sva rekla, bi še na hiter pal trendov v programih zvestobe povedala, kot nek ločen del marketinga, če tako rečeva. Se mi zdi, da tudi pri nas res brendi ugotavljajo, da je pomembno poznati kupca in lojalnostni program, ali pa pač enostavno ukvarjati se z zvestobo, je najlažje, če veš, kdo je kupec, kar pa pomeni, da rabaš nek lojalnostni program zaradi tega, da ga prepoznaš, ne. Sploh, ker je zelo veliko nakupov narejenih, ali pa sploh, ker je ta trend po COVID-u rešil iz čisto online v vse bolj offline. Tako da ja, kaj si ti tle kaj videl? Zdaj, gamification ali pa igrifikacija, to je nek element, ki je kao v trendu, ne bi bil tudi v trendu v 2025 pri programih zvestobe, pa se imamo že par caseov tudi v Sloveniji narejenih v 2024 in recimo vmes med enim in drugim nakupom, imaš neko vsebino, tako, ko se lahko malo igraš,
pa skozi njo v bistvu delaš nek engagement, to je definitivno dobra stvar. Praskanje, sestavljanje puzlov in tako naprej. Se mi zdi, da se bo tudi možnosti pa tehnologija tukaj tako omogočila več brandom, da bodo to delali. Gre večinoma zdaj stran od tega, seveda osnova nagrajevanja nakupov in točka za tvoje nakupe, ampak v bistvu nagrade mogoče ne vse sam v popustih, ampak tudi v nekih izkuštvenih doživetjih ali pa pač doživetjih kot takih, pač ta emocionalni del se poudarja. Jaz bi rekel, da je to tam 50, 80, 20, lahko tudi zaradi tega, ker ljudje so še vedno motivirani, pri tebi kupujem, dobim pač točke ali pa dobim neko vrednost, ki jo pa naslednjič tudi porabim. Zdaj, tistim, ki pa jim več od teh druge stvari, se mi zdi pa, ok, fino, da jim to ponudaš. Se mi zdi, da trendi vedno govorijo o tem, spet že leta, kako je vse bolj pomembno, da nagrajujemo tudi druge stvari kot samo nakupe, zaradi tega, ker je treba graditi long term, torej dolgoročno zvestobo, delati na dolgoročnem, ampak na koncu vidimo, da vse to je mogoče neka želja, ni pa zares, da se ne realizira se to v trend, torej še vedno in potrošniki po eni strani želimo čim hitrejši nek outcome ali pa nek benefit dobiti, in te programi so zelo velikrat tudi zasnovani tako, torej, da odgovorijo na to osnovno potrebo. A ne? Ja, tako, a veš, na Bezosa, če se naveževa naprej, a ne, to moraš optimizirati, kaj user hoče, vse, mi si želimo drugače. In eden izmed trendov, ne, ki bomo videli, kako se bo razvijal. Zdaj, ta sustainability, eko je zelo pomemben, postal je recimo v nekih industrijah, kjer so tudi regulative na drugi strani, če ne dosegaš nekih standardov, si recimo v avtomobilski industriji ta kafe standard, če ne vem, imaš nad tok in tok izpusta pač teh smeti CO2, ja, v zrak, potem dobiš kazen, dejansko pač brand oziroma proizvajalec dobi kazen in to so na koncu zelo velike kazni. In zdaj, če bo tega več v drugih industrijah, ti je mogoče v sklopu, ne vem, nekega programa zvestobe vredno nagrajevati userja, če bi on pa eko izdelke kupoval, če bi, ne vem, vzel na refuzo izdelke in take stvari. Tako da, zdaj, jaz bi rekel, oboga moraš nagraditi, unga, ki kup normalne stvari, pa tega, ki bi se odločil za eko, ker ne unga penalizirati na ta del, ampak lahko pa tega malo spodbudiš, če je to tebi tudi v interesu, da si zmanjšuješ, ne vem, nek ogljični odtis kot podjetje, da daš to v neke reporte, da se lahko s tem pohvališ. Tako da, to se mi zdi ena taka zadeva, ki se bo videla, kako se bo prijela, pa malo zelo dobro skomunicirati, ampak in general, pa trend je, da programi zvestobe klasični mogoče malo upadajo, se pa zdaj nekako so te novi, bolj domišljeni, večdimenzionalni, pa v bistvu željeni pri strankah. Se pravi, ni tako, da jih stranke zavračajo. Vse, mogoče, jaz bi to sam podkrepil tudi s tehnološkim aspektom tega, torej platforme, ki jih mi spremljamo na tem področju, se razvijajo s tem in kar pomeni, da je to v bistvu končnim uporabnikom, ki uporabljajo te platforme, lažje to narediti. In če to lažje narediti, potem se bodo tudi manjši brendi tega lotali, sicer to ostaja potem samo za velike brende, če mora vedno biti vse nekaj po meri narejeno. Tako da, sigurno, tehnologija bo to omogočila, tako da, kdor bo želel, bo imel te stvari na voljo. Spet, če ni tvoj program zvestobe narejen direktno na blagajni, kjer v bistvu edina stvar, ki jo zna, je prepoznati kartico in dodeliti točke, pa porabiti točke. Ok, jaz mislim, da smo prišla do konca. Zdaj, naslednji let 2026 lahko narediva prvo revizijo, ker prvič nismo nič govorila lansko leto. Tako da vidiva, koliko tega je bilo. Koliko je bilo res. Ne, naslednji let bo govorila o trendih za 2026. Ok, hvala vsem za poslušanje. Če imate kakšno vprašanje, spomnim na frodix.com/vprašaj. Če vam bila ta epizoda všeč, jo polajkite, dajte nam kakšen komentar na YouTubeu, na Spotify, na Apple Podcast oziroma kjerkoli naj jo spremljate. Res hvala za poslušanje, upava, da boste z nama tudi še naprej v letošnjem letu. Hvala, Gorazd, pa se vidimo naslednjič. Čau. Čau.